Lepo pozdravljeni. Po prvomajskih praznikih smo ponovno z vami. Poglejmo, kateri dogodki so zaznamovali pretekli teden. Predsednik vlade Miro Cerar je državnemu zboru predlagal Majo Makovec Brenčič za ministrico za izobraževanje, znanost in šport. Stranka SD pa je predlagala Andrejo Katič za ministrico za obrambo. Obe kandidatki sta opravili razgovor pri predsedniku vlade in sta zagotovili, da sta brez madežev iz preteklosti. O kandidatki za novi ministrici bo državni zbor predvidoma odločal na izredni seji 13. maja. Vladno letalo Falcon je prvič uspešno prepeljalo človeški organ, in sicer človeško srce prejemniku v Nemčijo. Falcon bo v sodelovanju z organizacijo Slovenija Transplant z namenom reševanja življenj poletel okoli 25-krat letno. V nedeljo, 3. maja, je v 35 mestih po vsem svetu istočasno potekal dobrodelni tek Krila za življenje. Namen teka je ozaveščanje in pomoč pri iskanju zdravil za poškodbe hrbtenjače. Po vsem svetu je teklo 90 tisoč ljudi, v Sloveniji pa 2 tisoč, med njimi tudi predsednik države Borut Pahor. Nepal je v soboto, 25. aprila, stresel močan potres z magnitudo 7,9. Umrlo je več kot 7 tisoč ljudi, več kot 14 tisoč je ranjenih. Tudi v sosednjih Indiji in na Kitajskem je umrlo najmanj 100 ljudi, ranjenih je vsaj 11 tisoč. Tla še vedno stresajo po potresni sunki. Po podatkih Združenih narodov je potres uničil 70 tisoč hiš. Prebivalci Nepala so začeli protestirati zaradi počasnega odziva oblasti. Država je namreč zaprla edino letališče za velika letala, kar je otežilo dostavo humanitarne in druge pomoči iz tujine. V ponedeljek, 27. aprila, je oborožen moški v Zvorniku v Republiki Srbski ubil policista, dva pa huje ranil. 24-letni napadalec Nerdin Ibrić je bil član skrajne islamske skupine Vahabitov. Med napadom ga je policija ubila. V Bosni in Hercegovini, še posebej v Sarajevu, pa so poostrili varnost. O 1. maju, mednarodnem prazniku dela, so po vsem svetu potekala zborovanja, ponekod tudi stavke in protesti. V Nemčiji in Turčiji so izbruhnili izgredi, čeprav so sindikati v Nemčiji pričakovali mirne shode, saj so nemški delavci dosegli zvišanje minimalnih plač in znižanje upokojitvene starosti. V Carigradu se je na poziv sindikatov in opozicijskih strank zbralo več 100 tisoč ljudi ter se odpravilo proti trgu Taksim. Ker so oblasti zborovanje prepovedale, je policija posredovala z vodnimi topovi in solzivcem. Izkoriščeni delavci so protestirali tudi v številnih azijskih mestih in v več mestih na zahodni obali ZDA, kjer so se protestniki spopadli tudi s policijo.
Za konec smo pripravili še dve razveseljivi novici iz sveta gluhih. 28. aprila je srbski parlament sprejel zakon o srbskem znakovnem jeziku. To je velik korak za pravice gluhih in drugih uporabnikov znakovnega jezika v Srbiji. Iskreno čestitamo. In še ena vznemirljiva novica. Letošnja 60. obletnica Evrovizije, ki se bo odvijala od 19. do 23. maja na Dunaju, prinaša zgodovinsko novost, in sicer bosta polfinalno in finalno tekmovanje tolmačeni v mednarodnem znakovnem jeziku. Vsa besedila pa bodo podnaslovljena v angleščini. V delovni ekipi sodelujejo gluhi moderatorji in tolmači iz Avstrije, Danske, Nigerije in Kitajske. V neposrednem prenosu si bo ta največji pevski festival ogledalo prek milijarda ljudi po vsem svetu. Ni še znano, ali bo prenos Evrovizije v znakovnem jeziku mogoče spremljati tudi prek spleta in naše nacionalne televizije. Nasvidenje do prihodnjega tedna.